moram dati na Facebook. Na Facebook pa ne moš tak mu ležet, kurba. Poglej što. Poglej kako imaš, kurva, no. Poglej kako imaš. Poglej. To pa noro, no. To je pa noro. Poglej kako pečico ima det. Poglej, WC gremo gledat, dele. Da gremo pa WC gledat. Pa WC gremo gledat. Opa. Predna te ne vrže, ali prastic hudičev. Pej, le kako je. Kaj pa, što ne ter je, na WC. Do piksen, pa samo štak naredim, le, Ivek, le. Pa ni več. Pa ti se te stari ne uču tem jaz. Kurba, hudičev. Le kako imaš, no, da je vas malo poznal, le kako imaš, kurba. Da ne vidim tega več jutra. Da ne vidim več. Da ne vidim več, kurba. Da ne vidim več.